Iz studia televizije AS vam, cenjene gledalke in spoštovani gledalci, pošiljam prav lep pomladni pozdrav. Prekmurje je že od nekdaj bilo bogato z literarnimi besednimi umetniki. In prav tako je danes. Eden od njih sedi z mano v družbi. Gospod Tine Mlinarič, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Če pogledava vaše delo, nekako ste se zaposlili v zdravstvu, tudi študirali ste zdravstveno vedo, ob tem pa je vaše delo v literaturi močno izrazito. Kako to, da ste združili te, če tako rečeva, dve povsem različni stroki? Če izhajam iz nekega življenjskega pravila oziroma definicije, da v življenju ni slučajnih stvari, potem najverjetneje to ni slučaj. Je pač del tega nekega kozmičnega bitja in bivanja in moje biti v tej biti, ki me je pač oblikovala v te dve veji, v kateri še potem lahko pridajam pač tudi moje sonaravno bivanje in odnos do zemlje, narave in še kaj. Morda gre za neke temeljne resnice, morda gre za neke introspekcije, za neke poglede v sebe in pa potem iz sebe ven, ko potem prideš do območij, področij, o katerih se zdaj pogovarjamo. Ja, če pogledava, na primer, v učna gradiva, se še vedno pojavljata dva slovenska oziroma prekmurska pisatelja. To je nekako Miško Kranjec iz zgodovine in sodobnik Feri Lainšček, kar ni nič slabega, seveda. Vendar vas je veliko več besednih umetnikov. Kako bi na vaš način opozorili na ostale iz preteklosti, pa tudi sedanjosti? Vsekakor je neka definiranost v prostoru in času, je neka postavitev osebe, so neke, bi rekel temu, pozicije in pri tema dvema likoma vsekakor ne more nihče pridodati oziroma v smislu odvzeti kaj, ne. Gre za dva najbolj izrazita lika, kateremu bi še, jaz bi na primer zgodovinsko še dodal Godino, vsekakor zraven tudi, ki so, tako da zdaj govorim v množini, ki so močno oblikovali ta prostor okoli reke Mure, seveda iz različnih opcij, iz pač njihovih življenjskih, nazorskih pogledov in pa potem tudi literarnih, bi rekel, načinov upodabljanja. Splošen pojav v Sloveniji je, da ob ustvarjanju literature umetniki opravljajo tudi še druga dela, nekateri ste celo zaposleni. Nekje sem zasledil, da Cankarju, če tudi mu pojemo in pojejo hvalo, danes ne bi šlo nič kaj bolje. In najbrž je z literaturo še vedno pri nas težko preživeti. Jaz to nisem nikdar razmišljal, zato ker tudi moja življenjska orientacija oziroma neki moj status je v tem, da v bistvu nikdar ne postavljam neko mojo profesionalno, bi rekel, področje delovanja, tako da tudi moje službeno delovanje v zdravstvu ne smatram kot moje tisto edino, bi rekel, zveličavno, tisto, ki me edino eksistencialno oziroma v tem smislu moramo reči bolj eksistenčno nekako definira, ampak sem vedno zelo široko gledal, ne. Zato tudi iz te moje opcije izvira nek apel današnjemu času in prostoru, tudi mladim, ko se večkrat na to temo kaj rečemo, da pravzaprav moramo iti v to širino, da pravzaprav moramo na vsakem koraku odkrivati novo poklicanost. Vsak dan smo poklicani za neko novo stvar. Ogromno izzivov imamo, tudi v tej kritičnih časih, ko nekako vsi jamramo, oziroma še posebej jamrajo rizične skupine mladi in pa potem nekje ta srednjo starejša populacija, ki je zaradi specifike recimo tega službenega oziroma bi rekel vezanost na neke socialistične načine, še recimo Mura in določena podjetja, ki so nekako s tem, da so jim omogočili recimo neko eksistenčno službo, so jih hkrati nekako vezali za njihovo svobodo in kreativnost. Tako da, če rezimiram oziroma če zaključim to temo, bi rekel, da idimo v širino,
poglejmo, na vsakem koraku se nam odpre neka nova opcija. Pa ne gre se za to, da bi zdaj mi nekako stremeli za tem, da bi v bistvu na vsakem koraku se ukvarjali z nekim pridobitništvom, pa iskali neke nove vire, ampak nekako, da bi iskali tudi notranjo zapolnjenost, ker ti v nekih službenih, v nekih, bi rekel, fizičnih, eksistenčnih situacijah moramo vse gledati na eksistencialne, torej te notranje vidike bivanja. Ja, pa pojdiva na literaturo in njeno izdajanje. Kot literati jo seveda izdajate in čedalje pogosteje je opaziti, da izdajajo literati literaturo v samozaložbah. Je tako hudo udarila ta vsesplošna kriza tudi po založbah in njihovih, da rečemo, proračunih? Ja, koliko to slišim, jaz nikdar nisem bil poleg teh korit, bi rekel, ne. Niti nekako nisem želel biti, ne, zato ker sem hotel vselej iz nekega, bi rekel, iz nekega primeža, iz neke, bi rekel, iz neke situacije, ko si v razmerah, da se boriš, recimo, da nekaj aktivno ustvarjaš, ne. Jaz pač tudi življenje vedno tako jemljem, da je pač vselej, tudi za neki mali rezultat je potreben input, je potreben napor, je potreben delo, ne. In nekako bi se sploh slabo počutil, če bi kar iz nekih proračunskih sredstev mi prišlo. To mi je tuje, čeprav v bistvu tu moramo ločiti zadevo, ne. Zadeve vsekakor potekajo, so pravilne, ne, in vsekakor je finančna situacija tista, ki je temu pogojevala, čeprav imamo tudi podatek iz teh bolj literarnih, uredniških, založniških krogov, da nenazadnje se na Slovenskem preveč piše, ne, da je preveč avtorjev, da je preveč gradiv. Po drugi strani pa slišimo, imamo podatke iz skandinavskih držav, ker je mnogo več se piše, ne, in se potem mnogo več, tako da je ta finančna, bi rekel, pogojenost vsekakor pogoj za ustvarjanje, za založništvo, in ta ni dobra, ni rožnata, zato se odraža to, ne. Ampak še vedno rečem, da to ni, bi rekel, tisti razlog, ki bi lahko nekoga odvrnil, da ne bi ustvarjal, če začuti to potrebo, to poklicanost. Vendar ste že izdali 4 pesniške zbirke in 3 zbirke esejev oziroma razmišljanj. Ustvarili ste tudi trilogijo Mlinarji, Bujraši in Dnika. Obravnavate tematiko obmurske pokrajine, bujraštva, mlinarstva, duhovnosti in vere, arhetipskosti in ljubezni. V kateri izmed teh omenjenih tem se počutite najbolj domačega? Ja, vseh teh temah, ne. Vsekakor vseh teh temah, zato ker so to v bistvu teme, ki so mi domače, ki so mi zelo blizu, in pravzaprav vedno izhajam iz tistega, kar mi je domače, kar mi je blizu, kar poznam, v katerem bivam, v katerem sem, ne. To povezujem tudi s tem, da vselej, ko obravnavam tisto, ki je blizu, ki je v meni, ki je pri meni, ne smem še reči v meni, ki je pri meni, hkrati podoživljam, da je v meni, ne. In težko bi recimo zadevo obelodanjal, recimo, tisto, kar ne vem, kar nisem doživel, kar sem slišal, kar sem nekje samo videl, ne. Jaz moram zadevo doživeti, ne, da se potem zgodi ta moja transformacija v besedo in pa potem spet obratno, iz besede spet nazaj v tisto neko realiteto. Ja, na zavihku ene vaših knjig piše, citiram: Mlinaričeva literatura temelji na raziskovanjih prostora in subjekta v njem, na osnovno-duhovnih in ljubezensko-religioznih dialogih ter naravni in kulturni dediščini. O kaj želite v bistvu bralcem svoje literature povedati? Ja, v bistvu bom nadaljeval, ker sem končal, ne. Te teme, ki so okoli mene, ki jih doživljam, ki v bistvu vsi doživljamo, nekako transformiram vedno v sebe, ne. In tudi pogovorno, ko rečemo na kako temo, ki ni vezana na literaturo ali pa recimo v nekem smislu umetnost, čeprav jaz ne bom zdaj pretendenciozno govoril, da so moja dela umetniška, ne. Ampak vselej, ko nekaj dodamo, ko nekaj iščemo, ko nekaj odkrivamo, torej smo vselej v tem raziskovanju, ne. In jaz sem zelo vesel, če okoli sebe vidim raziskovalce, ne. Pa to ne pomeni, da moramo oziroma morajo biti izumitelji, ampak morajo biti geniji nekih idej, nekih svojih produktov,
Ker v obratnem smislu, če to niso oziroma nismo, potem smo ponavljalci zgodb. Ponavljalci zgodb pa vemo, kako se z njimi godi. Takrat nam je zelo slabo, ker ponavljamo neke dogodke, ki se pasivno dogajajo, ki so nekje okoli nas, na katere ne moremo vplivati, smo v nekih žalostinkah, v nekih jamranjih, torej brezpredmetnih bolečinah, torej neproduktivnim, bi rekel, tudi delu in vsemu, kar pač moramo dajati zraven. Vse je neproduktivno, ne? Zato je obratno, če to zdaj rečem, vse tisto, kar je produktivno, kar je odkrivajoče, je tisto, kar potem daje neko dodano vrednost. Pa to ne pomeni, da bo zdaj ta izdelek umetniški, ampak kaj bo to pomenil? Pomenil, da bom jaz dosegel neko notranjo svojo zapolnitev. Jaz rečem ženi, mi včasih reče, ja, pa ti, pa vi, ki pišete. Sem rekel, ti si ista umetnica. Ko ustvariš nekaj, ko nekaj ne ponavljaš, si prav tako umetnica. Ustvariš izdelek, ustvariš potico, ustvariš recimo farmacevtski izdelek, recimo, ustvariš, kaj jaz vem, nek produkt na vrtu, na zemlji ali bilo kje. Ustvariš v ročnem delu, ustvariš vse posode. Zato še vedno in spet ponavljam, bodimo geniji, bodimo izumitelji, inovatorji, ne ponavljalci. No in iz nabora vaše poezije nekako izstopa pesniška zbirka Obiskovalci. V tej nekako sili na površje ljubezen. In naj kot iztočnico preberem eno pesem iz te zbirke z naslovom Maturantka. Dekolté ne preglobok, le privihan. V njem je zaplesala in njena mlada duša v vetru, ki jo odnaša in ostaja, njej lastna in edina, ki ljubi z vseh strani, da je znotraj, zunaj in je zunaj notri. Ob izidu te pesniške zbirke sva se pogovarjala o vašem videnju ljubezni. Kako bi jo besedili? Je ravno v tej, bi rekel, globinskosti, večplastnosti, to se pravi o nekem produktu, spoju telesa, duše in pa duha. Torej to je moja tretja komponenta, o kateri govorim, ampak ne kot o religiozni komponenti, ampak o tisti najbolj globoki komponenti duševnosti. In nekako kot življenju, tako v ustvarjanju, poskušam vselej združiti te tri komponente. In potem govorim zdaj iz sebe, govorim torej svojo izkušnjo, če združim vse te komponente, pa ne samo, da jih obesedim, ampak tudi, da jih živim, to se pravi, to je spet tista prva plat, najprej realiteta, to moram živeti, to moram biti. Potem, če to uspem prenesti v svojo, bi rekel, dušo, duševnost, in pa do duha, kot najglobljo komponento v duševnosti, potem dosežem to notranjo zapolnitev, dosežem po moje neki produkt, ki ima neko težo, ki lahko nekoga nagovori. Ne? In takrat je v bistvu v človeku se zgodi, jaz rekel, religiozna izkušnja. Zato jaz večkrat povezujem tudi religioznost z umetnostjo, da se potem ob teh obeh komponentah zgodi ista zadeva. Ne? To se pravi, izluščimo iz sebe tisto, kar je to, o čemer govorimo, kaj je to, kaj želimo povedati, izdati, narediti. Da je ta izdelek v bistvu plod vsega tega, kot sem rekel, teh treh komponent in potem pije vodo, ima težo, nagovori in obiskovalci so ravno nagovarjali zaradi te, bi rekel, teh obiskovanj in teh poti, ne samo zaradi tega, ker so tako napisane, ampak zaradi tega, ker sem to na sebi preizkusil, da to funkcionira. Zdaj govoriva o ljubezni, ponavadi je ljubezen literarnih ustvarjalcev tudi jezik in vaša najbolj sveža pesniška zbirka Vretine dnik je posebna prav v dveh stvareh. Je prva vaša knjiga, ki ste jo napisali v narečju in je hkrati zbirka pesmi, ki se navezuje na vašo sploh prvo pesniško zbirko, to je pesniško zbirko Dnika. Zakaj ste se odločili po letih ustvarjanja povezati začetek vašega pesnjenja in sedanjost?
v glavnem je šlo bolj ali manj za nezavedne stvari, ne. Torej, če o tem samo rečem en stavek, to se pravi, absolutno moramo sprejeti ta zavestni del bivanja in pa pač ta nezavestni, ne. Oziroma, torej Jung je govoril o uravnoteženosti teh dveh vidikov. Jaz celo za sebe rečem, da je lahko tega racionalnega, če nisi tako zelo močno vezan, recimo eksistenčno, službeno, na to, da pač ne delaš v takem poklicu, da bi izključno mogel uporabljati svoj računalnik in na vsakem koraku biti v tem raciju, ne. Da je boljše biti intuitiven malo, ne. Da se ti mnoge stvari zgodijo, ne. Iz mene se smejijo, ko jim rečem, da jim naj povem, kaj se mi je danes zgodilo, ravno zaradi te intuicije, ne. Ali pa na primer včeraj, ne, sem si takole mislil, joj, pa ne bom zdaj telefoniral, pa tam župana, pa ne bom ga spet dobil, pa še eno osebo bi rabo, recimo bi ga mogel nekaj. Pa nisem šel zaradi tega, ampak sem nekje imel, neka meteorologija se je dogajala v meni, ne. To se pravi, tudi potem se je izoblikovala potem tudi neka valovna dolžina najverjetneje, ne. In pridem na tisto mesto, kjer sem pač moral nekaj opraviti in sta obe osebi istočasno prišli, ne. To iz tega ne bomo delali neki hokus pokus, pa neke čarovniške zgodbe, ampak samo en kamenček, da pravzaprav ni treba vselej, recimo v računalniku imeti vsak segment, vsak korak, kaj bom naredil, ne. To je ravno to, ne, da pač iščemo, da delamo na tem nezavednem, kajti to je tako močno, ne, kot tudi Jung v nadaljevanju reče, da je zavestno samo ledena gora, ki ven gleda, nezavedno pa tisto, kar je notri, in tega je ogromno več kot pa onega. Torej, zakaj se je to zgodilo, zakaj je ta alfa in omega se potem združil? Najverjetneje iz več vidikov, tudi kot se je od zunaj to videlo, je potem vretina Dnik v bistvu privrela nekaj na plano tisto, kar še prej ni bilo, ali pa bilo v drugi obliki, ne. Potem zakaj narečje, ne. Tudi najverjetneje ne toliko racionalno, čeprav pravim spet tudi racionalno, ker če jaz govorim, pa v tem nekako življenju živim in pa mojem delovanju iz vseh teh aspektov bivanja, ne, je racionalno, je umno vsekakor prisotno, je bil mogoče malo neki scenarij, ampak bolj to nezavedno in pa potem tudi malo testiranje sebe, recimo tudi kako bi ustvaril v nekem jeziku, ki je bolj pogovoren, kot pa recimo knjižni, ne. Čeprav vemo, da so tudi avtorji, o katerih sva omenjala, Miško Kranjec, tudi ustvarjali začetna dela v knjižnem, v narečju kot knjižni obliki, ne. In potem tudi eden od razlogov je morda ta, da je ta pogovorna oblika, ki je nekako veljala za neki nižji nivo, recimo neke produkcije, da v bistvu ne moreš z njo doseči nekaj dodanega, nekaj s presežkom, ne. Tudi to je bil eden razlog, ali to res ni mogoče, ne. Potem pa mogoče najbolj bistveni, kar morda nismo niti opazili, ko smo knjigo delali, je pa bil ravno to, ker zdaj nekako, ko se mi ta film oziroma ta zgodba vrti nazaj, ker to nekako se mi vedno vrti, ne. Najprej gre zgodba v eno stran, ampak tam ne konča. Potem se od tam, recimo, če je od zunaj se začela, so se ta kolesa vrtela v neko notranjo zgodbo. Ampak niso v notranji zgodbi ostale. Iz notranje zgodbe so se spet vrtele nazaj v neko realno, neki topos, neki čas in kraj, ne. Ko pa se mi je tole pojavilo pred očmi ali pa nekje v nezavednem, pa sem ugotovil, da je v bistvu to, zakaj sem drezal tako nazaj, zakaj sem potem v nekih globinah kopal, da je v bistvu to, kar sem nekje v naravi obesedoval, to se pravi na naravnih pojavih, na teh emblemih reke, Mure, torej rokava, določenih dreves, rastlin, ptic, ne, spet iz mojega zelo vezano na moj življenjski slog, torej te emblemi in biotopi in pojavi in predmeti, brod, mlin in vse to, ki so okoli nas in mene, da v bistvu spet s tem istim, enakim razlogom, da sem morda s tem
še nekoliko dlje lahko stopil v svojo notranjost. Posvetiva se še malo tudi vaši esejistiki. Tudi v njej se naslanjate na tiste tematike, ki so jih do zdaj omenjala. Kje pa ste po vašem mnenju močnejši v izpovedi in sporočilnosti, vezani ali nevezani besedi? Ja, to je odvisno od komentarjev, od tistih, ki pač sežejo po tej literaturi, in ta je najverjetneje različna, ne. Pri nekomu bo mogoče ta plat, pri nekomu druga plat. Pri meni ne morem enoznačno reči, ker potem tudi to se mi takole zgodi nezavestno, nezavedno, da pravzaprav enkrat grem v to bolj pesniško obliko, potem pa spet tudi v tisto drugo, mogoče malo bolj prozno, ampak je tudi tista najverjetneje ne moreš iz kože. Jaz še vedno rečem, da pišemo eno knjigo, pa če iz 100 napišemo ali pa če 100 stvari v življenju napravimo, v bistvu delamo vselej eno zgodbo, ne. Tako da jaz tu ne bi tako se omejeval, ne bi tako stvari recimo diferenciral, ampak bi kar rekel, da se pač to zgodi, tako kot se ti v življenju zgodi, da pač danes kosiš travo, jutri boš recimo delal sok, tretjič boš, kaj jaz vem, šel na žur ali kaj, ne. Nekako tako. Zanima me, poskusili ste se zdaj v pesnjenju v narečju, boste poskusili tudi pisati eseje v domačem narečju? To sem bo zdaj prvič slišal, te bom poskusil. Bi bilo zanimivo, Bilo zanimivo. Po moje že. Ker sicer Brane Senegačnik v uvodu vaše zbirke esejev Katedrale pravi: Najvidnejša posebnost Tinetovih esejev, ki jih razlikuje od večinskega tipa slovenske esejistike, je, da gre za krhko, a vendarle konsistentno lepljenko drobnih fragmentov, samostojnih miselnih utrinkov, prebliskov, vzletov, ki se na neredko presenetljiv način smiselno dopolnjujejo. Ste res kot esejist tako drugačen od drugih slovenskih esejistov? Saj sva že, pa smo že nekje na nekem mestu, pa na nekem dogodku rekli, ne, da smo pač malo se dotaknili tudi te esejistike splošne, slovenske, svetovne, da smo, pa sama midva sva kaj brskala tudi po teh, bi rekel malo, po teh skritih in potem razkritih, ne, in sva že tudi rekla, da pravzaprav nimamo radi preveč, bi rekel, prozaičnega načina pisanja, ne, da se pravzaprav vselej hočemo nekako dotakniti nekih osebnih, izpovednih oblik, tudi v prozi, tudi v esejistiki. Mene osebno zelo mrazi, ne, ta, bi rekel, publicistični način esejistike, zato sem vesel, če najdem tudi kakega sogovornika, ki v to smer. Sam sem oral neko ledino, ko sem se prijavljal pač tudi na razpise, konkretno revije Sodobnost za najboljši slovenski esej. Ko sem bil prvič nominiran, je bila nekako kritika oziroma pogoj, da bo zadeva šla naprej, da pravzaprav neke stvari definiram, da se opredelim, da so neke stvari niso čisto v teh mejah, ne. Jaz se nisem pač opredelil, zato je pač esej ostal tam, kjer je ostal. V nekem naslednjem je to uspelo, tako da jaz mislim, da se ta smer nekako premika tudi pri nas, ne. Če vemo, da so tudi neki svetovni literarni oziroma esejistični trendi tudi v to smer, da so se pojavili, ne, v določenih literarnih krogih že te tendence razločitve med temi publicističnim, med tem, bi rekel, nekim bolj prozaičnim oblikam pisanja eseja in pa nekim izpovednim. No, mogoče sem jaz tudi tak tip, tak kot je na primer Ferje Lanšček, ko je pravzaprav njegova proza ravno zaradi poetičnosti proza, ne. Tudi jaz potem nekako najverjetneje ima esejistika pomen ravno zaradi poetičnosti. Ja, svoje zapise objavljate tudi v različnih literarnih revijah. V preteklosti se je pogosto dogajalo, da so literati nekako stopili do določene revije, se nekako začutili, da ji lahko pripadajo in tam največ objavljali. Ste tudi vi našli katero izmed takih revij?
teh revij, v katerih sem objavljal, so razmerno dosti. Ne. Da bi se tako, bi rekel, družinsko vezal na določeno revijo, se nisem. Zato, ker se tudi v življenju ne vežem pretirano na, recimo, na določeni krog. Tudi mojo družino jaz smatram kot to, da nisem jaz, bi rekel, neizpodbitno ali pa bi rekel absolutno vezani na to. Torej, vezanost mora biti z odgovornostjo. Ne. Da bi se jaz absolutno vezal, bi kratilo mojo svobodo. Govorim o tej interni svobodi. Ne. Zaradi tega ustvarjamo, zaradi tega nekaj v življenju naredimo, ravno zaradi svobodomiselnosti, zaradi tega svobodnega duha, ki nas potem žene in ta volja in vso to delo, da potem nekaj naredimo. Ne. Zaradi tega je pravzaprav meni zelo težko se vezati. Torej, nimam nekih krogov, ki bi bili takole, bi rekel, dnevno vezani ali pa potem zelo navezani in pa potem tudi iz tega nekaj ustvarjali. Jaz pač sem pripravljen z vsakim se vezati pod narekovajem in narediti, če vidim, če so te energije, ne. Če je valovna dolžina prave, če so frekvence, če so v bistvu te komponente, o katerih govorim pri sebi, sem kritičen do teh stvari pri sebi zelo in potem sem tudi kritičen do, bi rekel, neke družbe, okolice, v kateri bivam, delujem, ne, da nekako bi moglo to biti. Torej, da ne bomo dolgo vezili, torej revij je bilo dosti, moram reči, da jih je vedno manj, tudi zaradi tega, ker se ukinjajo in tudi zaradi tega, ker v bistvu pravim, morda je tudi bil razlog, da se nisem tako vezal, ne, in potem nekako ob tem zmanjšanju, ne, bi rekel, produkcije, ne, se potem revije najverjetneje vežejo v kroge, ne, tako da bi mogoče naštel bi Sodobnost, tam je bilo kar nekaj časa zelo intenzivno, potem so bili mariborski dialogi. Tu tudi je bilo neko obdobje, ko sva zelo intenzivno sodelovala z Titanom Felixem in potem je lahko to bil, čeprav to ni pomenilo, da zaradi tega, ampak je zaradi ravno teh bližin, ki se dogajajo, tudi s kom drugim sodelujem, da se potem naredijo neke bližine, ne. In te bližine so tiste, ki potem naredijo neko produkcijo, ne naredijo pa neko vezanost, ne. To pa absolutno ne. Ste pa tudi član Društva slovenskih pesnikov in pisateljev. V kolikšni meri vam Stanovsko društvo stoji ob strani? No, v Stanovskem društvu sem tudi nekako iz te neke moralne, etične zavezanosti aktiven v odboru za varstvo naravne in kulturne dediščine, ki predvsem zadnje čase deluje v smeri literarne dediščine, ne. Tu sva s profesor Francijem Justom, nekako predstavnika tega prostora okoli Mure, Pomurje, Prekmurje, Štajerska, Prlekija, v glavnem sva nekako tu noter, da pokrivava on bolj na področju pač te literarne zgodovine. Jaz pa bolj na tem mojem področju, na katerem tudi delujem v smislu civilne družbe, civilne iniciative, moje aktivnosti vezane z naravo, z varstvom narave, ampak ne v smislu, ker tudi z ekologi nisem nekako, bi rekel, na skupnem imenovalcu, ampak sem v bistvu tu tudi kot sicer pravzaprav nekako rečem, da odprimo glave, da stopimo na realna tla, da vse tisto, kar je ekološko, tudi kar drugo rečemo, jaz sem kritičen tudi do drugih stvari, tudi do znanosti. Vse tisto, kar znanost reče, ni popolna resnica, ne. Tudi kar ekologi rečemo ali rečejo, ni resnica, ne, ni popolna resnica. Mi moramo stremeti k neki resničnosti, k neki realnosti, ne, k neki stvari, da bo v smislu najmanjšega odpora, najmanjših, bi rekel, kriz, travm, da bo zadeva funkcionirala, da bomo mi funkcionirali, ne. Ne moremo gledati samo, če bi samo ekologi gledali, potem nič ne bi bilo, ne. Če bi samo, bi rekel, poslovneži gledali, pa ne bi se ozirali na naravo, bi spet nič ne bi bilo. Treba združiti vse te sile in vse te energije in potem v bistvu lahko več in boljše naredimo.
Ekologije in civilne iniciative se še bova dotaknila, me še pa nekaj zanima. Ni redkost, da po besednih umetnikih tem svoboda govora vsekakor v absolutnosti mora biti zagotovljena, tu ni debate, da po njih sekajo s tožbami odloki o umikih literature, denarnih kaznih in podobnimi rečmi. Vas tukaj društvo zaščiti ali ste prepuščeni sami sebi? Društvo kot stanovska organizacija vselej zaščiti. Tu je vselej zaščitena stvar, ampak vsaki mlini meljejo bolj ali manj po svoje. Saj imamo sodne primere oziroma zadeve, ki vemo, kako so potekale, in potem so pač epilog je na koncu vselej v nekem smislu lahko pozitiven, lahko se odraža potem, da te nekdo brani, da se ta zadeva tako, bi rekel, gre navzven, da se pokaže tudi javnost, potem mediji in vsi te nekako začnejo stvar pravilno zastavljati. Tudi sam sem bil primer, ko sem ravno zaradi literarnega ustvarjanja bil deležen nepravilnega razumevanja, bi rekel, neke skupine in pa potem določenega posameznika, ki je potem v bistvu mojo, bi rekel, čisto literarno produkcijo pretvoril v neko osebno najdenje v tej zgodbi in pa potem najverjetneje tudi z določenim sodnim procesom, ki je stekel, najverjetneje z nekim revanšizmom, da pa to ne sme biti zunaj kot neka resnica, kar nikdar ni. Saj to, kar ustvarjamo, če nekdo reče, da ustvarja absolutno resnico, potem se postavlja na pozicijo Boga. Saj mi ustvarjamo vedno človeški produkt. Če jaz rečem, če sem jaz besedo nekaj produciral, daj ti stopi k meni z besedo. Če sem jaz tam na njivi nekaj sproduciral, daj ti stopi z njivo proti meni, ne da me kritizira, zakaj jaz imam, recimo, ali pa da jaz onega, zakaj pa ti imaš boljše tikve, jaz pa slabše. Stopiva skupaj na tistem področju, kjer je predmet delovanja. In tu jaz vidim ravno mnoge, bi rekel, razloge, zakaj se ne razumemo. Da se ne soočimo tam, kjer je. Mi stvari potem iz čisto drugega vidika začnemo obravnavati in se spravljamo na nekoga. Ja, in ravno to, da potem udarjajo v literaturi, ko je družbeno kritična, nekako sprožijo vprašanje, ali je sploh smiselno, da ste literati družbeno in politično kritični, ali pa je bolje, da kar utihnete in pišete o rožah, ljubezni in lepi naravi. Ker konec koncev, na koncu potegnete najkrajšo, potem spet vi. Ja, samo vprašanje je, moraš sebe vprašati, ali boš to naredil, ali si resničen, ali pa nisi, ali stojiš za svojim, ali si pripravljen svojo notranjo bit zatreti, svojo notranjo sporočilo, ali si pripravljen zatajiti svojega Boga, ker to je Bog, sva rekla, če sem jaz prišel do tistih vrelcev v sebi, do tistih najglobljih energij, do tistega osrediščenja, sem prišel v Božje, to je Božje. Bog ni, se tudi ta papež reče, čisto iz konfesionalnega. Vse pa kaj vi mislite, da je Bog čarodej? Ampak mi ga vedno, mi še vedno, tudi recimo zdaj noče mimo grede, Bog čarodej, pridi pa mi pomagaj, pridi pa mi to naredi. Ne, ti iz svojega najglobljega bistva boš naredil, če boš šel v svoje bistvo in če boš iz tistega bistva delal. Tako da, v glavnem, jaz absolutno ne bi zaradi tega, da bi potem zlagal svojemu bistvu, svoj biti, svojemu Bogu, spremenil recimo nek svoj koncept ali pa neko svoje, bi rekel, produkcijo. Čeprav je pa težko, moram reči, da v mojem primeru, ko se je ta zgodba zgodila, je bila prizadeta družina in sem potem tu bil ravno v razkoraku. Ali narediti korak nazaj zaradi družine, ampak hvala Bogu smo nekako se razumeli, smo se začutili globinsko in smo spoznali, da treba resnico braniti in da treba resnico obelodaniti, da je treba še naprej recimo pisati, živeti in pa delovati. In smo še potem tudi naprej delovali. Tudi v časopisu, v katerem je ta članek izšel in ki je bil predmet pač potem te sodne obravnave, smo še naprej oziroma sem še z neko večjo, bi rekel,
z nekim večjim zagonom stvari objavilo in bilo je srečna okoliščina je bila, da so še potem lahko 4 članki išli v roku 2 let. Ne. Tako da jaz v bistvu takrat sem dokazal sebi, ne tistim. Sebi sem dokazal, ali sem ali pa nisem. Javno se zavzemate za konstruktiven dialog o alternative elektrarnam na reki Muri. Čemu tako močno nasprotujete postavitvi elektrarn oziroma kakšna je ta alternativa, ki jo ponujate? Zdaj sem tako malo gor stanil, bolj pravokotno sem se postavil. Ne. Ravno to, ne, če pogledamo, imamo ogromno, bi rekel, nekako nestrinjanj. Ljudje govorimo na vsakem koraku, se ne strinjamo s tem, pa kaj so spet to postavili, pa gledamo poročila, pa to je spet vse za nič. Ne. A potem sem pa jaz rekel, določeni krogi, ki smo pač tu bili vezani, predvsem na prireditev Biološki dnevi, ki se že recimo čez 20 let vrši ta neka debata, sem rekel, zdaj pa naredimo korak naprej. Združimo neko svoje temeljno znanje, neko vedenje, neko življenje, svoje bivanje, združimo z nekim, bi rekel, z neko nadgradjo. Tako smo se povezali s strokovnimi inštitucijami, konkretno visokošolskimi, fakulteto, za strojništvo najbolj, profesor Poredoš Alojz, moj sovaščan iz Žižekovec, je bil tudi tisti jeziček na tehnici, da nam je to uspelo. In smo naredili projekte. Ampak glej, mi nismo rekli, kar je tudi moje stališče in bi rekel, moj aksiom, da neka temeljna moja iskanje resnice je v tem, da v bistvu ne reči tvoje, vaše ni dobro, ampak ti naredi. Mi smo probali narediti, mi smo naredili alternativo. Znotraj Beltinske občine in pa skupine Zavoda za turizem in kulturo smo združili vso to energijo terena in smo potem naredili neko zgodbo, tudi reko Muro. Jaz rečem mojim ekologom, če vi rečete, da je Mura samo romantika, da je Mura samo ta ars, ta umetnost, potem je to samo en segment. Mura je energija, je fizikalni pojem. Ne? Tako smo iz Mure tudi z študijami hoteli reči, da del energije mi lahko povzamemo. Konkretno gre za primer recimo tega našega Ižekovskega mlina, ki smo ga, moram reči, da sem tudi imel to milost, da sem bil pri tem, da sem torej bil takrat pri moči, da sem to zadevo tudi sprejel in nekako v videl, da je ta perspektiva, da bi zdaj na principu, recimo, teh koles tudi nekaj energije proizvajali. In pa da ta energija ne bi samo ostala kot neka murska, ker ta energija ne prinese v slovenski bilanci nobenega doprinosa, ampak v lokalnem pa prinese. In to je zgodba, ki jo zdaj govorimo okoli, tudi s krogi, z drugimi krogi, posamezniki, Simon Balažic iz te hiše, potem Stojan Habjanič in še mnogo drugih okoli, smo razvili zgodbo, da pravzaprav je Mura kot lepo, je kot doživljaj, ampak je Mura tudi kot energija. In ni samo Mura kot energija. Potem mi smo visoko obljudena dežela. Nismo zaostala, ko rečemo, oto Prekmurje, pa Pomurje, pa pokrajino Obmurje. Mi smo fantastični, imamo ogromno energije, imamo zemeljsko energijo, imamo gozdove, vse to. Če to združimo, naredimo lokalno zgodbo, naredimo lokalno energetiko, lokalno ekonomijo, nove delovne sile, mi naredimo razcvet, ampak lokalno moramo razmišljati, ne? Ja, žal se najin čas za pogovor izteka, pa vendar, če bi prebrali eno pesem ali kar povedali. Pa jaz imam navado, da tako odprem, ne, in potem, zdaj moram malo po svoje, kako sva rekla, dolinsko podnarečje. Ja, dolinsko podnarečje, tako odprejti, pa te probate, kad je prišlo, no, zdaj prvi poskus je ne uspel, drugi pa je. Bila je Iža, bistra voda, poleg nje skaljena voda, žmetna kmica, na stejni potrejta luna, čarna riba z repom, brodarji, svetla repatica. Gospod Tine, hvala lepa za izčrpen pogovor, prijeten pogovor in vaš obisk. Hvala vam. Spoštovane in spoštovani, današnja literarno obarvana oddaja se izteka. Želim vam prijetne in tudi z dežjem osvežene dni. Mi pa se bomo družili spet čez teden dni. Nasvidenje.